Lonček, kuhaj. Nekoč sta v borni bajtici na koncu majhne vasi živeli mati in hči. Preživljali sta se z nabiranjem dračja v gozdu in gozdnih sadežev, pozno jeseni pa ste pobrali na polju tisto, kar so bogati kmetje tam pustili. Pri hiši sta redili nekaj kokoši in deklica je nato nosila jajca v mesto na prodaj. Nekega dne je mati zbolela, zato je rekla: "Draga moja hči, preveč sem bolna, zato ne morem v gost." Deklico je skrbelo za mater in je bila takoj pripravljena, da gre sama v gost po gozdne sadeže. "Bom že sama, mati, kar mirno ležite. Vzela bom lonec in kos kruha za malico ter poskusila najti v gozdu še kaj jagod in borovnic." Deklica je šla v gost in dolgo nabirala jagode, vse dokler lonec ni bil že skoraj zvrhano poln. Ravno takrat je prišla do bistrega potočka. Sklenila je, da si bo odpočila, in ker jo je že mučila lakota, pojedla tudi svoj kos kruha. Vzela je kruh iz žepa na predpasniku in se usedla v mehko travo. "Ah, kako sem utrujena," je zavzdihnila in zagrizla v trdo skorjo. Prav v tistem trenutku se je naenkrat ob njej pojavila stara žena. "Hej, deklica, pozdravljena." Deklica je skočila po konci. "Joj, kako ste me ustrašili!" "Pa ja se ne bojiš mene, stare žene." "To ne, to da tu v gozdu človek ravno ne pričakuje, da bo koga srečal." "Imaš prav, imaš prav. Toda, drago dekle, ali mi daš kos kruha? Tako sem lačna. Ves dan že nisem ničesar pojedla." Deklica je vedela, kaj je lakota, zato je bila takoj pripravljena pomagati. "Seveda, dam vam svoj kos kruha, samo če bo dovolj dober za vas. Suh in trd je." Starka se ji je zahvalila in sklenila, da ji v zahvalo nekaj podari. "Res si zlato, dekle, dobro srce imaš. Zato ti bom dala tale majhen lonček, ki ga nosim vedno seboj. Čudežen je, veš? Doma ga postavi na mizo in mu ukaži: lonček, kuhaj. In lonček bo nakuhal toliko, kolikor boš hotela. Ko bo dovolj, mu le ponovno ukaži: lonček, stoj." In takoj bo prenehal. "Samo pozabiti ne smeš, kaj mu je treba ukazati." Deklica se je poslovila od starke in se odpravila domov. Doma je svoji materi takoj povedala o čudnem srečanju v gozdu, toda mati ji ni čisto verjela. Zato se je deklica, ki je bila lačna, saj je svoj kos kruha podarila starki, odločila, da lonček takoj preizkusi. "Mati, poglejte, takoj bova preizkusili lonček, če je res čudežen. Postavila ga bom na mizo." "Ah, kaj, nič ne verjamem. Starka te je prav gotovo nalagala. Toda, če hočeš, pa poskusi." Deklica je res postavila lonček na mizo in mu ukazala: "Lonček, kuhaj!" In res, lonček je pričel kuhati. Kuhal in kuhal je kašo, vse dokler mu deklica ni ukazala: "Lonček, stoj!" Deklica je stekla v kuhinjo, vzela dva krožnika in dve žlici in z materjo sta presrečni sedli k mizi in se lotili dobre kaše. Naslednji dan je deklica zgodaj zjutraj, tako kot ponavadi, pobrala jajca in jih odnesla na trg v mesto. Tam je potrebovala zelo dolgo časa, da jih je lahko prodala. Med tem časom je mati postala lačna. Spomnila se je, da ji lonček lahko skuha kašo, zato ga je postavila na mizo in mu ukazala: "Lonček, kuhaj!" In lonček je pričel kuhati. Kuhal je in kuhal in medtem, ko je mati stopila do kuhinje po žlico in krožnik, je že toliko nakuhal, da se je kaša pričela prelivati preko roba, nato po mizi, z mize na klop in iz klopi na tla. Mati je bila vsa obupana. "Joj, kakšna nesreča. Takoj, ko sem zagledala tale lonček, sem vedela, da se ne bo dobro izteklo. Nesrečno, dekle, kaj mi je bilo tega treba? Pozabila sem, kaj mu moram ukazati, da se ustavi. Joj, kaj bo?" Tako je tarnala in tarnala in se umikala kaši, ki se je valila iz lončka. Komaj se je rešila na podstrešje. Medtem pa je lonček še naprej kuhal.
Kaša se je pričela valiti skozi vrata in okna na dvorišče pa na cesto in... Deklica je že odaleč opazila, kako se kaša vali po vasi in je na ves glas zavpila. Lonček, stoj! Vaščani so bili presenečeni nad obilico dobre kaše, ki jo je bilo naenkrat dovolj za vse. Napravili so pravo malo gostijo in povabili nanjo še prebivalce sosednjih treh vasi. Jedli so in jedli in kašo pojedli do zadnje žlice šele deveti dan. Deklica je bila vesela, da je Lonček nahranil vse lačne, ki so prišli od blizu in daleč. Od tistega dne dalje nihče več ni trpel lakote. Kdor je bil lačen, je stopil k deklici in jo prosil za kašo. Deklica je takrat le ukazala: Lonček, kuhaj! In kmalu je bilo hrane za vse dovolj.